Pikantno sašetom. Danes pikantno sašetom, kralj slovenskih spalnic, mojster Gina, Gini B in pa menedžer Aljaža Benedeta, gospod Rado Mulej ali pa Mile Car, servus. Rjetovaj. Danes si mi tako si mi malo višji si danes od na, mene, ne? Rado Mulej me je dal na pručko, je rekel, glejma se enkrat v oči. Ne, ne, ni tako velik, kolikor sem jaz majhen v bistvu. Tko je? Ja, to je res. Ne, tko je. Rado, gremo na pikantna vprašanja. Kar izvoli, lej, shoot me. Ti si kralj slovenskih spalnic, ko sem rekel, daj mi povej. Ja, to smo ti vsem. Koliko jih je bilo v tvojem življenju? Koliko si jih podr, koliko si jih odrezal? Kolik spalen sem uničil, tako, kaj, ja, koliko postel sem tako zamenil v življenju. Ali, ne, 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 koliko žensk si podr, daj, bojma, pikantna. Ja, dobro, lej, ne vem, jaz to res nikoli nisem štel. Tako da ženska ni številka, prijatelj moj. Ni številka, ok, rečemo, bilo jih je 200. Ne vem, evo, ne vem. Ne veš, evo, ne se vem. Že izmotava. Ne, razmotava se, ne, povem ti, koliko je. Zato, ker jaz dejansko vsako to žabico, to lepo bitje, to slovensko rožo, bo rekla temu tako, ne. Ker, a veš, kaj se, kaj pač greva v ta akt, greva iz res enim, z eno radostjo. Razumeš, ne? Ja. To bi rekel, da ona ima radost. Moram ti povedati, da se vedno v bistvu, ker veš, tako, če glik si šel na seks direkt, ne? Ja, valjda. Malo gledal sem te tvoje intervjuje, ti si moj prijatelj, me poznaš, ne? Tako. In zdaj druge stvari te najboljše zanimajo, ker sem to pri mene, ali kaj? Ne, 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 me vse boš vijel, da ne. No, okej, okay. Ampak, ja, ne, lej, nikoli ni bila ženska za številka, ki to hočem povedati, da nikoli nisem šel v posteljo, v akt, v seks. Tako. Zaradi sebe, pa se to ful čudno sliši, ampak jaz, ja, zaradi sebe, ja, ampak jaz uživam, ko vidim njo, ko že na bel oči obrne, pa ko ime pozab, e, to je za mene seks. Meni ne gre, seks praznitev je to brez veze. Zato imamo roko in pa svojo sliko z morja. Drugač pa... Ej, Rado, te pa vsaj to pove, koliko jih je bilo največ naenkrat, ko si jih ti obdelal, v eni noči. Dobro, to je, ja, to je... Dober, zdaj si v pikantno sašato. Ne, pa vse, hvala Bogu, ja. Ne, ne govorim, ni mi težko to govoriti, ampak ja, pet je bilo, pač največ je bilo enkrat, sem s petimi dekleti bil, krasne punce, še danes smo ful prijatelji, tako da ja. Pa si vse rešil? Vse rešil. Ker seks ni samo prijatelj moj, greš, ogromno moških ima velike težave s tem, da grejo v to zelo, da se spraznejo. Prijatelj moj, ko greš v to, da uživaš v tem in da imaš samo kontrolo, e, takrat je užitek. Ne? E, dobro, je, boš... je lo pa tis večer velik dela, to pa res je. Ja. E, postal boš moj učitelj, ne? Boš me enkrat povabil na to, ampak poslušaj. Na kvatem povabil. To, ko bomo imeli orgije, se temu reče, ne? Ja, poslušaj, to ni orgije, če so meni moški. Ej, ja. Vsi si mislijo, Rado Mulej ima toliko energije, to ti človek je na drogi, je. Rado Mulej na drogi, lej, bil je, pa... ni. Lej. Največja rak rana v mojem življenju, ljudje me očitno, ogromno ljudi, ki to govori, da sem na drogi, te, ki to govorijo, so za mene itak bogi ste, se mi smilite in vsi tisti, ki to delate, se mi res smilite, mislim, delite, kar vam paše, ampak to je za mene največji možen idiotizem, kakaj lahko moški ali kjerkoli človek počne. Nisem probil drog v življenju, probil sem travo pri 17 letih in skupaj padel. In to je to. Dva dima sem naredil, skupaj padel in to je edini stik z drogo, ki sem ga smel. Slišim pa vse mogoče zgodbe, eni so poznajo, dilerje, ki meni dilajo drogo. Mislim, se tak človek je to, a veš kaj, te ljudje, ki so toliko te droge pojedli, jim je že stvrljali možgane očitno, ne, in oni mislijo, oni, ki vidijo mene, vidijo enega človeka iz full energije, vidijo enega človeka, ki je skos pozitiven, to sem, ker pač odraščam v prekrasni celici in imam prekrasne starše, pre mati mojega otroka, najboljša ženska na tem svetu, očim od moje hčerke, najboljši človek na tem planetu, sedaj imam lepo celico, res lepo celico in ne rabim nobene droge, stari mene, življenje samo po sebi je ena droga, ampak noben pa ne vidi, vsi mi vidijo samo zvečer od zunika, gre me žurat, ja, jaz rabim 4 ure spanja in nič več, celo življenje že, jaz tak sem. Ampak, a veš, ko mi vidijo samo od zuni, to mi vidijo ponovat uni, ki se drugirajo, čez dan spijo, pa zvečer vidijo spet človeka od zuni. Ja, oni ne vidijo, da jaz ob 6 zjutraj vstanem in sem zelo priden in delovan. Tako da, ja, svaka pa ne si mislil, kaj si čelo. Točno. Pustimo tiste, ki... Je pa res, je pa, to ti je poprosti, ker sem te zdaj prekinil, poprosti. To sem tudi pričakoval, ker ti si imel motor govorenja. Ne, poprosti, je pa res nekaj, da jaz... rajši, kot da bi probal drogo, ker to je meni res, to je meni totalen idiotizem, bi
si dal rajš zobe na pločnik pa na glavo stopil. Rajš se ubijam, kot da bi to probal. Evo, tako. Evo, svaka čast. Rado Mulej, moramo povedati tiste tvoje začetke, mile car. Ja, pa še nekaj bi lahko dodam. A lahko še nekaj dodam? Lahko še, pa kaj. Ajde. Ja, da ne bojo zdaj ljudje mislili, da sem jaz neka perla slučajna. Ja. Nobena perla jaz nisem. Spil sem pa 4 olimpijske bazene viskija plus aperitive. To pa res. To nisem nobena zdaj jaz neka perlica, ne? Tako. Ampak za svoj denar pa vedno z nekakšnim odnosom do tega, da nisem bil neki zdaj neka... A dobro, včasih smo se ga napili, ne? Mislim. Pa smo se ga tudi dosti smo skupaj zažurali, pa smo spili, ampak smo šli vsi normalno spati. Ni bilo zdaj, da bi nekdo nekaj klesal. Ne? No. Ej, Rado. Tvoji začetki, mile car, vsi te poznajo, naša mala klinika. Daj povej tisto zgodbo, ki je tebe, Đuro, najšel? Na pumpi. Ja, stari, ja, na benzinski, zgodba. Na benzinski črpalki. Ne, šel sem tankat avto, imel sem takrat eno vdajo na eni televiziji slovenski. Jukebox se je imenovala vdaja, je bila zelo gledana. In Đuro je očitno gledal to vdajo in rekel, mali, dober si, res si dober. Jaz sem bil pomenem tudi frizer, ne seveda. Normalno. In sem rekel, Đuro, je super, to mi veliko pomeni, da to s tvojih ust pride, kad Đuro id. Ipak, ne, legenda, top lista, nadrealista, pa to smo tudi prijatelji, smo zelo dobri prijatelji. In je Jack. In sem jaz pa rekel, sem rekel, Đuro, veliko mi to pomeni, gledal je mojo vdajo. In je rekel, da je Stanjo sediva vsako sredo gledava tvojo vdajo in je res ekstra, moram ti reči, da si nor. Da si nor. Sem rekel, le, okej, sem rekel, ampak mi imamo en drug problem, pa pravo. Kakšen imava zdaj mi dva problem? Sem rekel, Đuro, jaz razumem, da si ti Sarajeva, ampak te dolgi lasje, to ne gre nekak, ne? Deva mi da tole malo, da bom te ustrigil, te vez rihtu, te mest naredil frizuro tako, kaj treba, ker me dolgi lasje. In je rekel, kaj, me boš ti rešil? Sem rekel, ale jaz zdaj glih nek kirurg nisem lepotni, ampak lahko ti pa frizuro rešil, ne? Lahko ti frizuro rešil, vse v zajbanci seveda. In potem je bilo, rekel, v petak, ko bosmih bo Tanja naredila večerico, prideš, sem rekel, pridem in sem ga ustrigil in potem smo postali ful prijatelji in smo se družili in se še vedno družimo in the best, jelo, Đuro, in Tanja in vsi njegovi otroci in tako. 15 kil manj takrat sicer, ampak le moramo iti nazaj. Ni 15, 12. 12, ok. 12, pa 12 let nazaj, tako leto, kila na leto, ne, tako mora biti, ne. Super. Tako so mi rekli, da se tega držim. Tako si rekel, poslušaj, Rado, moramo iti nazaj na ženske. Na ženske. Sigurno pa obstaja ena ženska, ki bi jo Rado Mulej bi, pa je še ni. Pa daj boj konkreten, pa povej, kjera je to. Ker vem, da vsak ima eno, bom rekel, spolno muzo. A veš, zakaj ima vsak eno spolno muzo, ne? Ker pač se sam ne potrudi dovolj, da bi svojo spolnost pač zadovoljil. In potem pač mu nekaj narata in pol dobi spolno muzo. Vse moje ženske, s katerimi sem spal, vse moje dekleta, vse moje bivšimi puncami, recimo sem ekstra parijato. In tako da so vse te, s katerimi sem bil, so moje muze. Evo. Ok, ampak imaš pa sigurno eno, ki bi jo še rad podrl, pa nisi še... Nisem sploh na to razmišljal, ker pač nisem v tem razmišljal. Glej, zdaj pa še zadnjo tisto, ti si zdaj mojster... A že koncel kot intervju? Ne, čakaj, zdaj le. Že moram iti, ali ne? Ne, a še idi nikam, le, moram če te to vprašati. Pol pa si se vrgo v ene druge vode, so rekli, če bo zamuljam, kaj je ostalo, naj bo to alkohol. Pa si šel v džine, pa si šel v svoje tonike, pa imaš ne vem kaj vse že svoje, v glavnem... Zdaj si že pri Aljažu Bedeneto, menedžer, pa pezda, ti si multipraktik, Rado Mulej, kdaj se boš ostavil, boš mi vsaj en koktajl pol zmešal? Vse ti bom zmešal, prijatelj moj, ampak fora, da jaz v bistvu vse, kar počnem v življenju, hvala Bogu, imam to srečo, vse, kar sem v življenju počel, sem počel iz strastjo, iz ljubeznijo do tega, tako da nikoli nisem delal nečesta, kar mi ni paše. To sem bil srečo, to dejansko sem bil srečo in ja, sem rad na večjih področjih in sem kar aktiven na večjih področjih, tudi uspešen, bomo rekli temu tako, no, kakorkoli. Ja, malo se pohvali, ja. Ne, uspešen, zato ker delam to z ljubeznijo, ne uspešen zaradi česar takoli drugega. Ker delam to z ljubeznijo, rad delam to, ja. Moji produkti, recimo, to so edinstveni produkti, zdaj, evo, klesole, dva džina, potem imamo tonike, potem imamo brezalkoholni džin tonik, skrbimo za brezalkoholnost, brezalkoholni džin tonik, prvi in edini. To ni za mene. Ja, je, ne, zjutraj je paše. Zjutraj pa paše, ja, ne. Tako da ja, džini so posebni, so, noter so brinjeve jagode namočene v slovenski med, slovenske čebele med, in to recimo ta premium, katerega tudi danes podarjam za nagradno igro. Nagradno igro si ti zmisel, jaz ga bom pa podaril. To je premium džin, evo, Mulej Rado.
takole pa zgleda, vidiš? Super, in kranjska sivka, ki nosi brinjevo jagodo. To mi je zelo pomembno, vsi moji produkti so narejeni iz naše kranjske sivke, ali latinsko Apis mellifera carnica. To je čebela, ki je v bistvu nosi krono med vsemi čebelami na svetu. In že Einstein je rekel, če bi čebele izginile iz obličja zemlje, bi imelo človeštvo le še 4 leta življenja. Tako da naša kranjska sivka nosi pa krono med vsemi čebelami na svetu. Tako da ljudje moji zlati, živimo v deželi, kjer je doma kraljica najbolj pomembnega živega bitja, naša kranjska sivka. In vsi moji produkti so vključeni z njo. Evo, Rado, to so bila moja pikantna vprašanja. Zdaj, čez nekaj trenutkov pa čakam, da mi ti zmešaš en koktejl, ker umiri se. Zdaj bom se... Pol pa ti jaz pripravljam še en pikantni izziv, ker jaz verjem, da bo kralj spalnic zmogo to, da bo podr vse rekorde. Stari, če si podr največ žensk med Slovenci... Nisem, kako to si ti rekel? To si jaz rekel, ker imam taki občutek in verjamem, da boš tudi v pikantnem izzivu prišel na vrh lestnice. Ampak sem te spalnici... Spalence bi imali samo pravo, ni bilo samo v spalencah, bilo tudi na plaži, bilo tudi v gondoli enkrat recimo, v gondoli. Mrzlo, kasto mater, ampak takrat je bil glih ta prav. Ja. Kaj mrzlo. Čakamo na pikantni izziv. Ajde. Izziv, čili napoj. Evo, Rado, zdaj pa smo v pikantnem izzivu, ampak jaz bom najprej počakal tebe, da mi ti zmešaš neki toti tvoj koktejl z tvojimi produkti, pa naj bom malo pikanten, ker te jaz imam za tebe fejs pikantni izziv. Ja, fajn, ampak vidim, da to pikantno vdaja, prijatelj moj, jaz jo gledam, moram reči, da imaš dobro vdajo. Mi je všeč, ker je končno malo drugače, razumeš? Super. Se pogovarjamo o tem, kar te najbolj zanima. Ne? Točno, pa to je to. O seksu, ne? Izkušnje na vina. Izkušnje, ja. Ja, to. Dobro, ti bom par posnetkov poslal, pa boš videl. Ampak, okay. V glavnem, zdaj, nihče od gostov tvojih ti ni pripravil nikoli nič, etko. To je res. No, jaz sem pa danes naredil iz mojega premiuma, iz edinega džina na svetu, ki je delan iz 3 leta staranega brendija v hrastovih sodih. In ker danes sva v Portorožu, v papriki, katere tako. Tudi boter sem jaz, ne? Ja, veš, ti si boter gostiln. Ja, tle, tako je. To pa je alkohol. In to ponosno. Tako, in glede na to, v papriki moramo narediti iz papriko. Ne, se v bistvu je čili je paprika, ne, neke vrste. Je tako, ne? Tako se reka. No, zdaj ti bom jaz naredil, se bom naredil normalnega. Tadzak, ka gin tonik more biti, ka moj džini bi gin tonik more biti. To je zelo enostavno. Se bom naredil z vrtnico na postelici čilija. Tudi jaz imam čili, ne? Tudi moj čili tukaj, le, evo. Ampak ta čili ni toliko pikanten, kakor je tvoja zadeva. In greva, lej. Tale bo tvoj, ampak tvojega bomo naredila malo drugače. Ga dava lepo le v šejker, še malo leda. Mule, zdaj se mi, ko ti mešaš, se mi je porajalo vprašanje, koliko tistih, ko si jih podr, se ti zaradi totih tvojega Gini Bija sploh ne spomniš, ne? Da številka je mnogo dokar, večja, ne? Gini koliko je, si jih nažgal? Gini, ne, prijatelj moj. Gini Bi je delan iz vrhunskega alkohola, tako da se spomniš vsega in on potuje s tabo, on gre lepo s tabo. Je pa res, da danes delam en tak poseben koktejl, v bistvu sem ga naredil že zdele prvič, ampak ker vem, da mi boš dal nekaj pikantnega, moraš tudi ti v tvoje vdaje nekaj pikantnega, da vidim, koliko ti zvozaš. Ajde. In zato dava, sva dala lepo noter premiuma, Gini Bi premium. Tako. Tole tvojo omakco, ki si mi jo pol flaške stresil natisle, ja, kar tam ne gledam. Tak je, ne, pol zato bol, greva ne. Takole malo po kole. Ja, bladi Mary, normalno. Ej, imam pa eno idejo, naslednji tvoj džin bi lahko bil Virgini Bi, kao no, za vse nedolžne ne vem, punčke. Stari, če boš tole zvozil, pa bom tudi jaz tisle zvozil. No. Ok, okay. Zmeno. Evo, zdaj ga bom zvozil, evo. Lepo ga bo prešajkala, že. Da, ne, da smo šteje cepičke, evo, bom zvozil. Ajde, vidimo. I samo pajtlaš. Ajde, vidimo. Teb sem ulajšil, veliko volje, zdaj, kar je pač. Samo kak ti pa gre šejkanje, vidim, da si kar dosti predelkal v življenju. Dobro, reška, ne. Ja, imaš verjetno 2 leti delovni knjigi, priznano. To delam samo na svoje slike z morja, drugač to ne počnem, ne. Ampak vsi me sprašujejo, odkje imaš tako, veš, recimo, jaz sem zdaj malo, sem se sredil normalno, ne, ampak mene vsi sprašujejo, čakaj, papa, odkje imaš tako roko, ne. Ja, ja pa ti iz to pizderijo 5krat na dan nula, ne. Dobro, veš, moraš zelo kar zraste, ne. Je, ja, ej, čakaj, Rado. Kole? Pa daj ti narejo prej tipa, daj to ti ga. Komaj čakam, da me en Rado mule svojim... Jaz ne vem, ko tole zgledal, ampak po mojo dobro. Veš, da bo. Normalno, da bo. Tole sva zmešala, prijatelj moj. Ja že zdaj švica. Vse po mojo deloh, veš. Samo veš kaj, ko bomo začela, ne... Velik sem mu dal. Au, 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 rdeč.
ko bomo pa začela, pa bomo dala očale dol, ne? Jaz sem zdaj, da to naredil, ne? Bova, čakaj, lej, ti boji frajer dobiš še malo sladkega popra, sladek popr, to je popr, ki je delan z koktejlem. Potem boš dobil tonik noter, ne? Jaz te ful te olepšujem, zdaj razumeš. Ja, normalno, vidim, vidim, sploh po barvi vidim, da si me ful olepšal, ne? Jutri verjetno, ko šel jutro na WC, sem spomnil prvo narado tamule, ja. Se danes kaj spijemo, ne? Tako da, lej. Tako, lej, nimaš kaj. Tole mora biti grozen. Probam ga pa bom, kaj me zanima, kaj še ne. Zdaj bo dala pa gor, začinima pa še s čilijom, čili nitke. Ja, daj še ampak, ne, te so, ne, te niso pikantne, je lepo, to je samo za dekoracijo lepo, ker moj gin tonik se vedno, gin bi tonik se vedno dela z vrtnico na posteljici čilija. Evo, še vrtnico dobiš lepo, da boš malo vonja. Super. Tole jaz, ne vem, tole mora biti grozen. Da se bo še sep naredil enega, če smem, če mi dovoliš. Ja, ja. Se to bomo hitro, lej, to bo dala samo ali popočka, dala to cak. Ja, ti si daj to na hitro, ki ti si tak navajen, ne. E, jaz bom dosi navaden ga naredil, ne. Lej, jaz pa tu sem tu pripravil, da ne boš mislil, ne. Zdaj imamo mi rekord v naši oddaji, pikantno s Sašetom, 9 komadov. Tebi, kralj spalnic, njih pripravil 12. Jaz, jaz vem, da boš ti v to... Spalnic. Ja, jebemo. Kje pa je gondola, kje pa je plaže, kje pa, pa je... Pa vem, da ni kraja, edino v spovednici, verjetno nisi. Kje so posle v tašč... Ja, pusti tašč. Se so drugim tašče, nisem imel. Ja, ja. Heto se, heto. Tak, zdaj pa, Rado, če smo pa rajiti, jaz bom vzel to ti. Ti si rekel, da se hočeš naučiti najprej, kako ženska pa to. Prvo kot prvo mora žensko spoštovati. Ko jo spoštuješ, gre vse poti v Rim. Okay. Ej, ampak jo moraš res spoštovati, ne? Rado, zdaj pa, če si ti pa rajt, jaz sem pa rajt, jebemo. Ja, tole mora biti. Ši. Čeprav ga bom moral, ne, čak se boš dobil slamco. Ne, jaz ga bom tak rukno, veš, poštajarsko. Ne, moraš, ne poštajarsko. Ga boš kaj lepo, evo, tako le zgleda, gin tonik moj. Čeprav jaz ga tudi probal, sem se ga malo pustil, ga bom prav probal pol. Vredi. Prav zanima. Zdaj pa, minuta bo začela teč. Čakaj, ja, v minuti moram pojesti. Ja, minuti, koliko jih boš minuti pojel, toliko bo dobre, rezultat. Dobro, lahko jaz sam, prosim, gledalcem pokažem. Ja, ja. Koliko je tega gor. Tako. Si pa rajt? Tiskaj to na štimu. Rado mulej. Čakaj, lahko to malo zložim jaz to, v tole bo grozen. Lahko zložiš. Tako lepo, da se ti bojo skup prijeli enega na drugega, to mi delaj. Sam sebe je Rado mulej pokončal, se bo pisalo. To je tri. Zdaj koliko? 1, 2, 3, 4, 5. Čaki še, ko bom rekel, da minuta začne teči. 3, 4, zdaj. Oh, stari. Oh. Oh, pičko, matka. Oh. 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 Mule. A, kdo se bo na konci imelo? Bobce, bobce. Jaz bom tebe ubil. Jebala te krajinska čebela. Lepo sem ti rekel. Lepo sem ti rekel. 15 sekund če, mama. Kaj si jo... Rado mule, svaka ti čast. Ej! Nega tega. Perti kje, Rado mule, no? Ti povej korec. Ne, zdrave, vas, zdrave. Ajde, ti. Zdrave. Jaz ga nisem mogel spiti, svaka ti čast. Pajno, spij, kaj zdaj, jesu že povsil. Mulej, evo, pol flaške do svetke. Mulej, evo ti roka. Ubil si me. Za naše gledalce... Čak, za tole ni rad. Ne. Gledalci zahtevajo, da spiješ do konca. Ne. Svejte, jaz bom. Rado mule, ti daš enega premiuma, mi damo še za nagrado to za presekat. Vrde, ostali telih. Ja, imaš še kakšen tole? Ma daj, dehaj. Ti daš, mi damo to za presekat, pa damo še 50 evrov bon od naše optike. Hvala lepa, Rado mule, nehaj. Čakaj, no, da pokažem, koliko tole mi zapijeva, kam, pencem, gospa. Ej. Čakaj, no. Koliko to zdaj skovina, stari? Zdaj skovina, ma.
Rado Mule je car, glej. Čaki, no, čaki. Kako ima to? Najmočnejši. Ampak je dobro, se popisnem. Sodelujte, glejte, adio. Kat. Ti imaš meni pikantno. Evo, če ne verjamete, polna flaška je bila, celo dole sem jaz, pazi zdaj. Hvala lepa, pa še malo na svidenje, zadnja vdaja. Je neče, evo, tole res, evo, pol flaške, najpol pekočega. Napoj solzne oči. Solzne oči se imenuje, pekoče, da je vse možni teli. Sašo je šel sprostiti svoje telo, zdaj le skozi usta, ker je tudi malo probal. Jaz pa seveda ta čas, kaj ga čakam, ne. Sem pa še malo natočil, kaj pa čem, se nimam kaj. Zdaj pa krekarjo je zmanjkal, sem še malo po kokicah, lej, malo moraš imeti, ne. Zdaj pa vdaja, ne vem, kdaj bo na vrsti, ampak če mi ne verjamete, da sem dal, ne, sem dal. Evo. Dole. No. Gole. En prst je blizen, ker nima več krekarjev, nem pa kokic se še malo namočil. Pogledam, tale vdaje bo na sporedu enkrat v ponedeljku. Ne vem pa, kjer ponedeljk. Lajte, tako vas imam rad, da me na jokrine. Glavna sponzor je oddaje. Eurovrt Ptuj in kamnoseštvo Žunko Pragersko.